Ok, luč je. Ja, kuku, Nacko. Nace je. Ok, vprašanja so. Ja, bova posnela zdaj ta video. Kamera pa tudi že teče. Ja, ok. No, to, kar slišite, je Nace. Sej verjetno bo pol uletel na ramo. Nacko, kaj praviš? Kako si, Mišek? Jaz sem v redu, kaj pa ti? A juhu, super. Zdaj bojo mislili, da sam juhu znaš. Kaj? Kuku. Nini. Nini. Ja. Ok, dajmo začeti z videom, če ne me bo čas povozil. Začnimo z najpomembnejšimi stvarmi. Torej, 31. maja, to je petek, zadnji dan v mesecu maju. Nace, lahko sem malo sorry, no. Organiziram prvo YouTube srečanje gledalcev tega kanala. Torej, če spremljate ta kanal in če bi se radi podružili še v živo, se spoznali med sabo in z mano, pridite zadnji petek v maju v Štihovo dvorano v Cankarjevem domu v Ljubljani ob 6. Ob 8 bom potem igral predstavo, svojo predstavo, Ne gre vse v pi. To YouTube srečanje pa se bo zgodilo pred predstavo, torej ob 6. Nace, da lahko please, sam mal. Dej, čak, si ga bom ponesel sem gor. Ok, Naceta na tem YouTube srečanju ne bo in zato zdaj, kad slišite, glasno protestira. Nace, zdaj boš tle, boš zdaj bolj miren ali ne? Na YouTube srečanju oziroma na tem mitingu pa ni nobene starostne omejitve, se pravi, tako kot Lego kocke, od 9 do 99 vabljeni ste vsi, tudi tisti pod 9. Pridite, ker mislim, da bo zelo zabavno. Imeli bomo tudi en sektor posvečen Rubikovi kocki. Če se želite naučiti sestavljati Rubikovo kocko v živo, ali pa če imate kakšne težave, če vam karkoli ni jasno, pridite. Z nami bosta Matic in Sandra, ki sem jih predstavil že v prejšnjih videih in res obvladata situacijo. Govori pa se, a ne Nacko, da pride tudi Staš Zupanc. Staš, to si napisal v komentarje in zdaj te držim za besedo. Torej, če prideš, sem slišal neke govorice, da si lastiš tudi GAN 356i. To je najnovejša pametna kocka od GANa. Ja, no, če se oglasiš, kar bi bilo svetovno, prinesi to kocko s sabo, prosim. Nace, ne prdec zdaj, no. Ok, dej, a bi ti šel semle? Da ne bom... Kje sem ostal? Aha, YouTube srečanje, skratka, 31.5. ob 8. v Štihovi dvorani v Cankarjevem domu v Ljubljani. Vsi ste vabljeni, več, kaj nas bo, bolj bo veselo, zelo bom vesel, če se mi pridružite. Ok, zdaj pa gremo na jedro tega videa. 3 do 5 minut si bom vzel, da odgovorim na vprašanja, ki ste mi jih poslali, oziroma na tista, ki sem jih izbral in so se mi zdela najbolj smiselno. Nace bo pa kar nekaj nabil vmes, kot kaže, ne? Nacko, ti si mala bučka. Ok, ajde, začnimo. Pam! Nik, kakšne so tvoje izkušnje s sprejemnimi izpiti na AGRFT-ju, ali res predstavljajo nočno moro za kandidata? Ja, kako si jih ti doživljal in kaj bi svetoval drugim, ki želijo študirati na akademiji? To je to. Nek človek, tako bom rekel. Meni so bili sprejemci zelo težka stvar, trajali so dolgo, so zelo psihično in fizično naporni, ampak niso takšna nočna mora, kot jih predstavljajo. Moj nasvet za kogarkoli, ki se pripravlja za njih, je, da se pripravi po svojih najboljših močeh. Se pravi, naučite se stvari, ki se jih je treba naučiti, pozanimite se, kako izgledajo, pejte na kakšne delavnice, čim več različnih delavnic z različnimi ljudmi, gledališča in to je to. Potem vam ziher rata. Ok, gremo naprej. Kako si najlažje zapomniš vse CFOP algoritme? Jaz jih ne morem. Ni lahke poti. Jaz predlagam, da jih razbiješ na majhne koščke in se jih naučiš po delih, predvsem pa da pogledaš, kako delujejo. Koliko let se že ukvarjaš z YouTubeom? Ne vem, že kar nekaj časa. Moj prvi video, Rojstvo ninje, je bil objavljen še v mojih študentskih letih, ampak zares pa recimo 1 leto. Star pa sem 27 let, to lahko tudi googlate, kako sem se naučil sestavljati Rubikovo kocko. Na YouTubeu iz enega angleškega tutoriala, zato sem zdaj posnel tudi svoj tutorial v slovenščini, da bi to isto stvar približal tudi ljudem v Sloveniji. Ok, zanimivo. Kako si našel, kaj gre k kateri številki od 0 do 99 pri pomnjenju števil pi? Pri pomnjenju števila pi. To je kokicar vesolja. Kokicar vesolja, verjetno. Se pravi, sprašuješ o tej napredni tehniki pomnjenja, ki jo uporabljam. Ful dobro, da jo poznaš. Če je kdo še ne pozna, bom probal v prihodnosti posnet kaj več videov o tem. Kako sem našel, kaj gre k kateri številki? Popolnoma intuitivno. Enostavno dodeliš določene ljudi posameznim deseticam in potem razvijaš naprej. Obstaja pa tudi ten sistem s črkami.
lahko kdaj več povem, kaj več o tem. Okay? Kako visok je tvoj IQ, oziroma če ni podatka, koliko smatraš, da je? Jaz ne verjamem v merjenje IQ-ja in nikoli si ga nisem šel zmeriti. Vem, da če bi šel na teste za merjenje IQ-ja, bi se hotel na njih maksimalno pripraviti in bi preučil vse možne teste in pol bi verjetno imel visok rezultat, ampak to ni realen pokazatelj dejanske inteligentnosti. Nace mi je pojedel šesa. Tako da ne vem, ne sekiram se s tem, kakšen je moj IQ, mislim pa, da ni preveč visok. Zakaj si se odločil, da se boš lotil Guinnessovega rekorda in odkje ti inspiracija? Ok, dejstvo je, da si že od nekdaj želim imeti en Guinnessov rekord, ampak poleg tega pa res totalno verjamem v to, da se da s trudom doseči karkoli. Ni moj glavni interes tukaj samo ta Guinnessov rekord, bolj zanimivo mi je spremljati oziroma snemati to celotno pot, kako pridem do tega rekorda, če pridem, upam, držim pesti. V tej poti mislim, da lahko vsak vidi, da na začetku sem bil totalen noob, se pravi, da nisem imel pojma, kako, kaj sestavljati, zdaj pa se počasi učim in potem bo ta končni rezultat rekord, mogoče nekaj, kar se je prej zdelo nedosegljivo, potem pa, ko vidiš, koliko truda je bilo v to vloženega, vidiš, da v bistvu to lahko rata vsakem. In v to sem prepričan, da se da s pravo vajo in treningom doseči marsikaj. Zato, ok. PlayStation 4 je računalnik, igrice, nogomet, rokomet, denar, družina, punca, zaročenka, Hawaii, Pariz, Hawaii, iPhone, Huawei, iPhone, to je to. Koliko časa si rabo, da si se sploh naučil sestaviti Rubikovo, ne vem, 3 dni? Kako to, da si postal voditelj šova Male sive celice? Bila je audicija, prijavil sem se na audicijo, dobil sem audicijo. Kdaj sem začel sestavljati Rubikovo kocko? Naučil sem se jo za eno predstavo Pomona, ki smo jo delali v Mali drami, v Senega drami Ljubljana. Tam je moj lik sestavljal Rubikovo kocko, takrat sem se na morju potem to naučil v nekaj dneh in od takrat naprej sem zasvojen. Ok, glede teh tutorialov 4x4, 5x5, jaz še ne znam zares sestaviti 4x4 pa 5x5 kocke, obljubim pa, da bom čez poletje posnel kaj več tutorialov, tudi hitro sestavljanje 2x2 pa 4x4 za 5x5, pa ne vem, nisem ziher. Zaenkrat se osredotočam na 3x3 kocko. Ko bom znal sestaviti druge kocke, tudi Megaminx, Pyraminx, bom posnel tutorial. Če se bom to naučil, če se ne bom posnel tutoriala. Ali si opazil, da je tvoj originalni vodič za 3x3 dobil 100 000 ogledov? Sem opazil, carsko! To sem tudi objavil v tem YouTube communityju. By the way, nekdo je vprašal, kako se tam objavi. Zelo enostavno, stisneš na svojem kanalu ta community in tam imaš potem gumbe za objavo. To je to. Kako globoko se potopiš na dah z vso opremo, če ni voda premrzla? Dlje časa, kad se ukvarjaš s potapljanjem na vdih, bolj spoznaš, da niso pomembni metri, ampak občutki. Jaz se potopim tam skoraj do 50 metrov, ampak ne potapljam se zato. Potapljam se zato, ker je to res epsko. Zakaj si se odločil za svoj poklic? Zato, ker ne vem, kaj drugega bi lahko počel. Koliko let je star Nace? Nace, koliko si star? Reč, kmalu bom 5. Kmalu bo 5. Zdaj smo pa že malo dolgi, bom tole skrajšal. Bom naredil eno hitro selekcijo. Kako priporočaš, da naj se lotim učenja CFOP metode? Takoj, čim hitreje, to je moje priporočilo in z vztrajnostjo. That's it, ni nobene druge filozofije. Kaj bi naredil, če bi kar naenkrat dobil 10 milijonov evrov? Wow, Fail Cuber je to vprašal. Jaz bi kupil eno ogromno bajto v Ljubljani ali pa malo izven Ljubljane in bi naredil svoj teater, svoje gledališče. Kje si se naučil tako dobro editirati? Wow, Aljaša, se ti zdi, da dobro urejam, hvala. Meni se zdi, da sem vam še kar precej za naučiti, drugače se pa učim prek videov na YouTubeu, tako kot skoraj vse stvari. Koliko predstav si imel največ v enem dnevu? 5! To je bilo kar malo preveč. Nace, kva počneš tle od zadaj? Ja, Nace bi verjetno rad šel do Rubikovih kock, ker jih ful rad grize. Ali je veliko, če znam 145 decimalk števila pi? Ja, to je ful velik, svaka čast. Veliko ljudi ne zna niti 3. Ali kadiš? Ne kadim. Tudi ne pijem. Probaj se naučiti metati karte. Že znam metati karte. Kako karto tle? Ni glih karta, ena vizitka je, takole jo vržem. That's it, še v mikrofon sem zadev. Kdaj boš podaril rekord? Plan je 23. junija. Kako dolgo treniram zadrževanje sape? Ful dolgo, že ene 4 leta po mojem. Ja, za vse nasvete glede Rubikove kocke, pridite na ta dogodek 31. maja, tam vam bomo lahko živo povedali ful stvari. A znaš žonglirati s kegli? Znam. Če znaš, s kolikimi? Treni. Ali lahko pošljemo Rubikovo kocko, če je sami ne znamo sestaviti in če nam ta kocka pomeni veliko? Ne,
Ne je pošiljati meni. Dejte jo kakem frendu, ki bi se rad naučil sestavljati Rubikovo kocko in jo skupaj pogruntajte. A se boš naučil 3x3 na slepo? Ja, rad bi se naučil sestavljati 3x3 kocko na slepo in potem, se ne vem, če o tem lahko govorim, da mi ne bo kdo ukradel te ideje, kot se to rado zgodi, potem bi rad Rubikovo kocko sestavil na 20 metrih globine pod vodo, zato ker tam barve izginejo in je učinek enak, kot če bi kocko sestavljal na slepo. Ok, to so zdaj že moji poletni plani. Če nisem odgovoril na kakšno od vprašanj, na katerega si res želite odgovor, napišite to spodaj in bom z veseljem odgovoril, še enkrat prav tako napisal bom. Sicer pa vas ful lepo vabim 31. maja v Štihovo dvorano ob 6. To nedeljo pa se preklopite na YouTube kanal SNG Drame Ljubljana ali pa pridite v Drama kavarno v živo, kjer vodim pogovor, kakšna je dobra komedija, to je zaključek študij Bananinega olupka. By the way, objavil sem tudi video, pogovor z Jero Ivanc, ki se mi zdi, da je ful dober intervju, torej to sem naredil enkrat ta teden in vam priporočam, da si ga pogledate, če vas zanima komedija. Če vas ne zanima komedija, pa si pogledajte kakšen tale video, ziher je kaj pametnega. Hvala vam in se vidimo!